monitorju smo že primerjali fotoaparate proti mobilnim telefonom. Tokrat pa so izzvani postali izzivalci. Fotoaparate smo postavili ob rob videokameram v nalogi snemanja visokoločljivostnih videoposnetkov. Prva stvar, ki jo takoj opazimo, ko napravnico vzamemo v roke, je kako se le-te počutijo med uporabo. Seveda je važno tudi naše počutje in pri kamerah je veliko lažje, ker nas trakec objame naše zapestje in so zato veliko trdneje v rokah in tudi držimo jih lahko mirneje med snemanjem. Fotoaparati so res da veliko manjši in zaradi tega tudi lažje prenosljivi, a vendarle je dolgotrajno snemanje zahtevnejše in tudi uporaba raznih tipk ni tako na dosegu palca, kot bi si želeli. Poleg kompaktnih fotoaparatov smo imeli na testu tudi predstavnike DSLR oziroma zrcalno-refleksnih fotoaparatov, ki so precej večji in težji in namensko namenjeni seveda fotografiji, a vendarle se tudi med njih počasi se tudi med njimi uveljavlja video visoke ločljivosti. Predstavnika sta bila Nikon D90 in Canon EOS 500D. Kamere sta predstavljali Praktika DVC 5.4 FHD, predvsem zaradi svoje cene le 200 evrov, in pa Sonyjev XR500, ki si stane kar tisočaka, a se vendarle odreže tudi precej bolje. Med kompaktnimi fotoaparati je najmanjši Panasonicov TZ7, imeli pa smo tudi superzooma z 20-kratnim zoomom in sicer Canona SX1, imeli pa smo tudi Sonyjevega predstavnika superzooma in sicer HX1. Znajo pa snemati video tudi resni fotoaparati, ki so bili namenjeni sprva le fotografiji, zdaj pa imajo tudi tako imenovani movie mode, in sicer Nikon D90 in Canon EOS 500D. Oba smo preizkusili s priloženimi objektivi, se slika zelo zavisi od tega, kaj nam prodajalec proda zraven oziroma kaj si mislimo sami. Glavne razlike med objektivi so v zajemu širokega kota in svetlobni moči. Več o tem si lahko preberete v članku, a vendarle nam DSLR-ji nudijo veliko svobode pri izbiri. Običajni tako imenovani walk-around oziroma širše namenski objektivi imajo velik faktor povečave goriščnice oziroma zooma. Če pa si zaželimo svetlobno močnejših posnetkov, ga lahko preprosto zamenjamo s kakšnim od fiksnih objektivov. Na voljo pa so nam tudi posebni objektivi, kot so recimo fisheye, ki sicer popačijo prostorsko, a vendarle imajo kar 180-stopinjski zajem vidnega kota. Glede na povedano bi si mislili, da so DSLR-ji kralji videoposnetkov, saj si lahko izberemo katerikoli objektiv, namestimo različne filtre, uporabljamo izvirne pristope, a vendarle nastopi težava pri ostrenju. Zaradi drugačnega sistema ostrenja kot pri običajni fotografski rabi so izjemno počasni, pri Nikonu D90 pa so celo opustili to možnost in je vse v domeni naših prstov. Fotoaparati imajo določene prednosti pred videokamerami. V večini primerov zmorejo širši vidni kot zajema. Denimo Panasonic zmore ekvivalentno kar 24 mm goriščnico, medtem ko se goriščnice videokamer začnejo nad 30 in včasih tudi nad 40 mm. Res pa je, da to pride bolj upoštev pri fotografiji kot pri videu, saj pri videu lahko kadriramo posnetek s premikanjem. A vendarle so videokamere po večini svetlobno močnejše in se zato v slabih razmerah obnesejo veliko bolje. Vseeno se pozna tudi razlika v ceni. Praktika denimo je povsem primerljiva ali celo slabša od najboljših kompaktnih fotoaparatov, medtem ko je Sony razred zase. Več v primerjavi rezultate, primerjalne ocene in tudi podrobnosti v tehnološki zgradbi pa se priberite v tiskani obliki monitorja.